Kako do uspeha? Najprej ugotovite, zakaj ste v življenju poklicani. Kaj je vaša strast? Kaj radi počnete? In kako lahko s tem pomagate ljudem? Začnite na začetku. S tem, kar znate zdaj. Združite zabavo in posel in rastite iz hobija. Opredelite svojo nišo in svoje edinstvene prednosti za stran. Razvijajte svojo osebno znamko. Bodite vidni in bodite vi. Iskreno. Takšni kot ste. Tako boste gradili na trdnih temeljih, na zaupanju. Skrbite za svoje obstoječe stranke. Te vas bodo priporočile in pripeljale nove stranke. Pridobite si izkušene mentorje za različna področja, ker vašo dolgo pot bodo skrajšali za leta in leta učenja in dragih napak. Najdite si tudi dobrega pravnika, ki mora preveriti vsako vašo odločitev. Oblikujte svojo celostno grafično podobo, na stran, e-trgovino, YouTube kanal. To so osnove digitalnega marketinga. In na to vsebino redno ustvarjate. In to je trajna vsebina. Blog članki, YouTube videi, LinkedIn članki. Predvsem pa zbirajte kontakte, gradite in negujte email bazo. To je verjetno najbolj pomembna stvar digitalne marketinga. Predvsem pa izobražujte sebe, izobražujte svoje stranke preko webinarjev, delavnic, seminarjev. Iz množice družbenih omrežij izberite samo eno ali dve, na katerih je večina vaših kupcev. Ampak na tistem omrežju naredite vse, da boste najboljši v svoji niši. Naredite več dela pri svoji ponudbi vi, da je odločitev in uporaba za vaše stranke enostavna. Naj stranke ostanejo prijetno lene, zato vam bodo pripravljene plačati veliko več denarja. In vedno pripravite še dodatno ponudbo za obstoječe stranke. Ker stare stranke, obstoječe stranke je devetkrat. Devetkrat ceneje prepričati v nakup kot nove. In plačajo več, zato ker vas že poznajo. Zato skrbite za stare stranke tudi z novimi ponudbami. In ko kaj naredite, to pokažite najprej otrok. Če boste njih navdušili, boste navdušili vse. Pogovarjajte se s strankami, partnerji, dobavitelji, mediji, zaposlenimi, sodelavci. Družite se, mrežite, sodelujte. Predvsem pa bodite vi in uživajte. Ne živimo, da delamo. Delamo, da lahko dobro živimo. Zato se na začetku odučite vsega, česar ste se naučili. Začnite znova in za vse se vprašajte. Kaj pa če, da najdete novo možnost? Delajte raje pametno, ne trdo. Živite radostno in igrivo.